Spanje je temelj zdravja, vpliva na naše telo, možgane, čustva in odpornost. Brez kakovostnega spanja ni energije, koncentracije in dobrega počutja. Zakaj je spanje tako ključno za naše zdravje, bomo danes govorili s profesorico dr. Lejo Dolenc Grošelj, priznano strokovnjakinjo za motnje spanja. Dober dan, dobrodošli. Dober dan. Kako ste spali danes? Hvala, dobro. Me veseli, tudi sicer dobro spite? Načeloma ja. Nimate obdobja, ko vas skrbi zbujajo? Seveda so obdobja, vsi jih imamo, ko imamo kakršnekoli skrbi in tisto noč slabo prespimo, vendar to ponavadi ne gre v neko kronično motnjo, v neko kronično nespečnost. Tako da neprespana noč pred stresnim dogodkom, pa mislim, da jih imamo vsi. Ja, žal, res je. Zakaj je spanje tako pomembno? Prav tako pomembno kot prehrana, kot gibanje. Zakaj je spanje tako ključno? Ja, eden pionirjev medicine spanja, profesor Richaffer, je rekel, če spanje ni evolucijsko res pomembno, potem je to največja napaka, ki se je kadarkoli zgodila. Zakaj bi spali recimo ljudje 8 ur, če to nima nekega pomena? Vemo, da po noči so naši možgani aktivni, po noči se nam utrjuje spomin, po noči otroci rastejo, po noči se nam izboljša imunski sistem, se pravi, se s tem v bistvu branimo pred tujimi organizmi. In kar je sedaj najbolj popularna v bistvu teorija je, da z dobrim spanjem ne gremo v demenco. Se pravi, po noči, predvsem v globokih fazah spanja, se nam iz možganov izplavljajo nevrodegenerativne substance, kot je recimo beta-amiloid, ki bi se sicer kopičil v možganih in potem vodi v kognitivni upad in kasneje v demenco. Tako da spanje nas ohranja zdrave, spanje nas ohranja tudi mentalno dobre, da tudi ko bomo stari, bomo dobro pomnili in seveda dobro funkcionirali. Ali za vse ljudi velja, da je 8 ur tista številka, ki je potrebna za spanje? Ali smo si posamezniki med seboj različni tudi v tem? Ja, zelo smo si različni. Nekako velja splošno pravilo, tako po ameriških kot po evropskih smernicah, da je 7 ur na noč tista količina nekako minimalna za zdravega odraslega človeka. To se je zelo lepo pokazalo v času covida, ko so delali študije in ugotovili, da osebe, ki so spale manj kot 7 ur, so imele hujšo obliko bolezni. Tudi ljudje, ki so spali manj kot 7 ur in so na cepivo slabše odreagirali, se pravi, so imeli slabši imunski odgovor. Smo pa različni, nekateri potrebujejo manj, recimo 6 ur, vendar so to redki. To nas določa genetika. Se pravi, če pogledamo enojajčne dvojčke, v začetku, ko se rodijo, imajo identične grafoelemente spanja, identično spanje, seveda se pa kasneje zaradi socialnih in drugih faktorjev iz okolja to spanje nekoliko spremeni. Ni samo pomembno, koliko spimo, se pravi, kakšen tip človeka smo, koliko potrebujemo, ampak tudi kdaj hodimo spat. Že pri otrocih govorimo, nekateri so sovice, nekateri so škrjančki. Se pravi, nekateri grejo zgodaj spat, zgodaj vstanejo in drugi obratno. Tudi odrasli vemo, da če imamo neko pomembno nalogo, ali jo bomo opravili zvečer, pa bomo zjutraj kasneje vstali, ali bomo raje šli spat zgodaj in jo zjutraj naredili. Tudi to, ta kronotip človeka je v bistvu genetski. Pa obstaja neka priporočljiva ura, kdaj je dobro iti spat? Ja, priporočljive ure so vezane tudi na ritem svetlobe, teme, na ritem, se pravi, telesne temperature, kdaj, ko bomo imeli manjšo svetlobo zvečer, kako se bo začel izločati hormon melatonin, obratno bo kortizol kot stresni hormon nižji, telesna temperatura bo, ko bo melatonin najvišji, najnižja in takrat bomo imeli največ tega globokega spanja. Na globoko spanje, predvsem pri otrocih, je vezano izločanje rastnega hormona. Zato tisto, ko pravimo, da otroci spat bolj zgodaj in da bodo po noči v spanju rasli, predvsem pred polnočjo, je resnica. Bolj se bojimo v današnjem svetu predvsem ljudi, ki delajo v izmenskem turnusu. Tega je zelo veliko, ali nočno delo. Mi vemo, da tisti ljudje, ki smo bolj večerni tipi, se lažje prilagodimo na nočno delo. Z leti vsi postajamo bolj jutranji tipi in takrat je
težja prilagoditev na nočno delo oziroma na izmensko delo. Zato je bilo včasih pravilo, da se po 50. letu ne dela v izmenah, zdaj je to po 55. letu, ker je v bistvu ta prilagoditev bistveno težja. Ne samo spanje in budnost, ampak izločanje hormonov, metabolizem, grelin, leptin, debelost, arterijska hipertenzija, sladkorna bolezen, to je vse v bistvu zelo, zelo sklopljeno. Kaj pa, na primer, ljudje, ki imajo težave z nespečnostjo? Jaz se sebe spomnim, sem bila 2-krat izrazito nespeča, torej ko sem imela 2 dojenčici, nisem spala. Zbujajo me skrbi, stres in v zadnjem obdobju tudi hormonske spremembe. Vsi gotovo poznamo občutek, kako funkcioniramo dan potem, ko smo neprespani. To so res težki dnevi. Kaj naredimo, ko zvečer ob neki uri, kadar hodimo spat, ne moremo zaspati? Ja, zdaj tukaj moram poudariti, da smo ženske še bolj zapletene kot moški, ker že v času samega menstrualnega cikla se pojavljajo spremembe tudi z spanjem. V nosečnosti vemo zaradi hormonskih sprememb, kako je porušeno spanje. Po porodu zaradi enkratnega dogodka in ponovno tega navala hormonov spanje absolutno porušeno. Potem mlade mamice, ki se zbujajo zaradi otroka, so tako neprespane, da bi v bistvu ne bi smele voziti avtomobila, ker je ta zaspanost tako huda. In kasneje ženska v menopavzi zopet huda težava, hormonske spremembe in zopet vezano na spanje. Moški imajo manj težav in ponavadi tudi manj nespečnosti, več pa imajo recimo težav z smrčanjem, motnjami dihanja v spanju. Zdaj, nespečnost, tako kot smo rekli, pred nekim dogodkom, nič posebnega. Kadar pa pride do kronične nespečnosti, pomeni, da zvečer, ko odidemo v posteljo, vsaj pol ure ne moremo zaspati ali se po noči pogosto prebujamo in po teh prebujanjih ne moremo nazaj zaspati ali pa se zgodaj zjutraj zbudimo ob 3-4 in ne moremo zaspati in zaradi tega podnevi slabo funkcioniramo. Se pravi, nespečnost nima težav samo po noči, ampak ima ta oseba vedno po definiciji težave tudi podnevi. Se pravi, lahko se nam zniža v bistvu prag za bolečino. Hitreje nas bo nekaj bolelo, bomo imeli glavobol, nas bo bolel križ, hitreje bomo razdraženi, težje bomo funkcionirali v nekem timu, težje se bomo skoncentrirali, težje si bomo zapomnili in hkrati bomo zaspani. In to zaspanost bomo reševali tako, da bomo pili več kave in drugih poživljajočih pijač, da bomo vstajali, da bomo z neko motorično aktivnostjo v bistvu zmanjšali to zaspanost. Problem je, ko to res nastane kronično. Kronično govorimo, ko se pojavlja več kot 3-krat na teden, več kot 3 mesece, je to kronična nespečnost. Jaz sem eden izmed soavtorjev evropskih smernic za zdravljenje nespečnosti. Prve smo izdali 2017, druge smo izdali 2024 in v obeh smernicah smo napisali, da je prva terapija izbora kognitivno-vedenjska terapija. Se pravi, ne samo higiena budnosti in spanja, ampak učenje, kako ne biti buden v postelji, kako zapustiti posteljo, vse te kognitivni vzorci, preden gremo na zdravila. Zdravila so šele v drugem redu. Nažalost so pa v Sloveniji uspavala zelo pogosto predpisana in to tudi za kronično uporabo za bolnike z nespečnostjo, kar pa seveda ni vedno pravilno. Če torej bi začeli imati neka uspavala, s katerim si pomagamo zaspati, se zlahka na uspavala navadimo, verjetno sploh v enem trenutku ne znamo več zaspati sami naravno? Ja, odvisno katera zdravila prejemamo, ampak na nekatera vsa uspavala so načeloma, se jih predpisuje za 3 tedne, ne več kot 3 tedne, če jih jemljemo vsak večer, ker kasneje pride do odvisnosti. In potem pride tudi do tega, kot pravite, nekaj psihične odvisnosti, če tega ne bom vzel, ne bom zaspal, hkrati pa z dolgotrajnim jemanjem uspaval tako lahko porušimo arhitekturo spanja, da bomo že zaradi tega spali slabše. Podobno kot je recimo pri glavobolu. Če imamo pogoste glavobole in jemljemo veliko analgetikov, bomo imeli glavobol zaradi preveč analgetikov. Podobno je tudi pri nespečnosti. Začaran krog. Kaj pa, kadar smo zelo utrujeni, ali pa tudi, če nismo popoldne, prija se malo uležt.
ali popoldanski spanec lahko nadomesti pomanjkanje nočnega spanca, ali je to pač nam nič ne pomaga, ker tudi pol zvečer ne moramo spet zaspati nazaj. Ja, če gre za osebo, ki po noči ne spi, ki je nespeča, bomo absolutno odsvetovali dnevno spanje. Tako kot bomo alkoholiku rekli nikoli alkohola, bomo bolniku z nespečnostjo rekli nikoli postelje po dnevi. Če pa je to oseba, nek mladostnik, ki ima, ne vem, večerne treninge, zgodaj zjutraj šolo ali trening plavanja zjutraj, ali to neka oseba, ki ima dežurstva, ki ima izmensko delo, ki je v kroničnem pomanjkanju spanja, ne zato, ker ne bi mogel spati, ampak zato, ker nima priložnosti za spanje, takrat pa je kratka siesta popoldne seveda dobrodošla. Vendar kratka, manj kot 1 uro in tudi z budilko, da se zbudimo, ne tisto, da potem spimo, ne vem, 1, 2 in dlje in se zbudimo, ne vemo, kje smo, kaj se dogaja in bomo zaradi tega seveda porušili ta cirkadiani ritem in zvečer teže zaspali. Kratko, zgodaj popoldne pri nekomu s kronično deprivacijo, ja. Obstaja tudi power nap. Ja. Kaj pa o njem mislite? Ja, glejte, power napi so priporočljivi za vrhunske športnike. Mi smo se ukvarjali z vrhunskimi kolesarji, vrhunskimi jadralci, ko gredo na tekmo čez Ameriko, ko gredo na tekmo čez Atlantik. Nazadnje smo delali z gospodom Krašovcem, ki je tudi sam prejadral Atlantik. Takrat ne morejo spati 8 ur, ne? In takrat mi lahko predhodno z analizami ugotovimo, kakšni so njihovi cikli spanja, koliko dolgi so, koliko jih lahko zdepriviramo in kako kratke power nape lahko naredimo. Vendar to je rešitev za kratek čas za zelo stimulirane osebe. Ni pa, ljudje smo cirkadiani, se pravi, cirka 24 ur spimo po noči v temi in smo budni po dnevi v svetlobi. Tako da na dolgi rok power napi ne funkcionirajo. Poznam veliko ljudi, ki lahko zaspi samo ob glasbi ali podcastu. Zelo hudo bi bilo, če bi nekdo zaspal ob najinem podcastu. Ampak ali se potem takšni ljudje navadijo na to, na takšen način uspavanja in ali sploh še kdaj znajo zaspati kar tako sami od sebe? Jaz jim svetujem, naj poskušajo zaspati z nekim podcastom ali pa z nečim, kar jim v bistvu preusmeri misli. Ker najhuje je osebe, ki zvečer ne morejo zaspati. Ležijo v postelji, polno je nekih misli, nekih stresnih dogodkov, ki jih premlevajo in zato je dobro, da imamo nek zunanji dejavnik. Ali je to glasba, ali je to poslušanje neke zgodbe ali podcasta, česarkoli, kar jim bo preusmerilo pozornost in bodo zato lažje zaspali. Tako da tudi, če ob najinem podcastu zaspijo, meni se zdi v redu. Ima želiva sladko spanje, kaj ne? Se pravi, priporočljivo bi bilo, na primer, iti spat o 9:30. Če do 10 ne zaspiš, da čutiš, da ne boš zaspal, svetujete, da se takrat vstane, se sprehodiš malo, ne vem, kaj, greš gledati Dela nekaj televizijo? prijetnega, ne? Vedno rečemo, naj se dela nekaj prijetnega izven postelje. Zdaj, ob 9:30 je lahko že zelo zgodaj. Za nekoga, ki vstane ob 6 ali še prej, seveda. Za nekoga, ki bo vstal ob 8, ne bo spal 10 ur in pol, ne? Recimo Matthew Walker, ki je napisal uspešnico Zakaj spimo, Why we sleep, je rekel, da bi si morali naviti budilko zvečer zaspati, ne pa zjutraj za zbuditi. Da bi v bistvu imeli vse prilagojene dejavnosti zvečer, aktivnosti, tako, da bi se res odpravili v posteljo v času, ko to potrebujemo in bi spali dovolj, da bi se zjutraj zbudili spočiti. Ja, če ne moremo zaspati, vstati, iti v drug prostor, početi nekaj prijetnega in se vrniti nazaj, ko bomo zaspani, ne le utrujeni. Se pravi, čim krajši čas ležanja v postelji, ko smo budni. Se pravi, da je res bolje vstati, ne da se mučiš, dokler ne boš zaspal, je bolje vstati, ne vem, gledati neko serijo, ki te sprosti. In ste rekli nekaj prijetnega, sem jaz že videla, kako grem peč pecivo, to verjetno tako pozno, ne? In potem se znova uležeš. To premetavanje v postelji verjetno ni dobro za nikogar. In potem naslednji večer kasneje v posteljo. Aha. Razumem. Se pravi, da si res lahko nekak spalni ritem uravnaš. Absolutno. Če imaš spalni ritem čisto zmeden,
lahko tudi, ko si najnih let rečeš, zdaj pa dost, Absolutno. zdaj pa si bom. Lahko se uravna. Zelo pa moramo paziti, da imamo približno isti ritem budnosti in spanja tudi med dela prostimi dnevi, tudi med vikendi. Se pravi, ne da potem, ko si rečemo, ok, zdaj pa med tednom sem spal slabo, bom pa med vikendom prinesel noter in potem, da se v soboto spi do ne vem kdaj, v nedeljo zopet pozno in najhujše potem nedelja zvečera, ne? Pred ponedeljkom, vedno stres, kaj bo v ponedeljek, kako bom funkcioniral. Problem so seveda tudi naši mladostniki, ker vse zabave, vse se dogaja pozno zvečer, študentski žur je že ob četrtkih zvečera, ne? In Nujno, potem, nujno, absolutno, in potem se za vikend obrnejo, rečemo, kot bi za vikend potovali v Ameriko in se v ponedeljek vračali nazaj. V bistvu govorimo o tem socialnem jetlagu, premiku preko časovnih pasov zaradi socialnih aktivnosti. Pa reciva še nekaj o smrčanju. Smrčanje je izrazito težka motnja za smrčača in tudi za tiste, ki z njim živijo. Nekateri zakonci se preselijo vsako svojo spalnico, kar pač je nemogoče. Kako pomagati smrčačem in kdaj je treba iti na prvi pregled? Ne verjetno po nekaj letih, ko se že ločuješ zaradi smrčanja. Ja, potem bo ljubica, potem bo takoj rešval. Ja, to je. To pa dejstvo. Zdaj, za samo smrčanje je ponavadi bolj neprijetno za partnerja oziroma za partnerko, kot za samega smrčača, ker se tega niti ne zaveda. Smrčanje je v bistvu plapolanje jezička, te uvole, hujše je, kadar ležimo na hrbtu, kadar imamo nižje vzglavje, samo zaradi te gravitacije. Hujše je, kadar smo debeli, kadar imamo velik obseg vratu, hujše je po nekem alkoholu, zaradi tega miorelaksantnega učinka. Ampak, če prihaja samo do tega zvoka do smrčanja, je to neprijetno, ni pa nevarno za smrčača. Nevarno postane takrat, ko ob tem pride do pavz dihanja, do prekinitev dihanja. In te pavze so ponavadi, kadar so patološke daljše od 10 sekund. Se pravi, oseba zasmrči, ne diha 10 sekund in nato zopet zasmrči. In takrat je ponavadi partnerka tista, ki ga rukne, da se obrne na bok, da je za nekaj časa bolje in potem ponovno. Ob tem prihaja zaradi teh prekinitev dihanja, prihaja do težav z prekrvavitvijo možganov. Se pravi, možgani dobijo manj kisika, ob vsaki tej pavzi dihanja nam kisik pade po 90%, nekaterim po 80%, zelo hudo. Pride lahko do motenj srčnega ritma, lahko do miokardnega infarkta, možganske kapi in potem, ko preneha s to pavzico, zadiha in zopet ponovno naprej. In to je zelo, zelo nevarno. Takšne osebe potem pride do tega, da se po noči pogosto prebujajo, morajo pogosto urinirati, ker pride tudi do hormonskih sprememb, imajo suha usta, imajo jutranje glavobole, zjutraj se zbudijo z glavobolom, zaradi tega, ker je po noči nizek kisik in visok CO2 in zaradi tega pride do glavobola, ki čez dan izzveni in zaradi tega, ker po noči več časa ne dihajo, kot dihajo, prihaja tudi do kognitivnih sprememb. Se pravi, taki ljudje težje funkcionirajo, se težje zberejo in so nevarni, 7-krat pogosteje povzročajo prometne nesreče. Mi imamo že od leta 2016 evropski zakon, ki je bil prenešen tudi v Slovenijo, se pravi za pravilnik za voznike motornih vozil, da osebe z motnjami dihanja v spanju, za katere vemo, da je posledica prekomerna dnevna zaspanost, niso sposobni za vožnjo motornih vozil. Moj namen nikoli ni bil, da bom prijavljala te osebe in jim jemala vozniško dovoljenje. Moj namen je, da jih zdravimo. Se pravi, da jih najprej diagnosticiramo, da jih posnamemo po noči, kakšno je njihovo dihanje in potem, da se zdravijo, kar je največkrat z aparatom, dihalnim aparatom, ki jim pod pozitivnim pritiskom upihuje navaden soben zrak, da jim drži odprto to dihalno pot. 20% splošne populacije ima motnje dihanja, več je moških, zaradi tega, ker se moškim drugače nalaga maščev, kot se nam nalaga ženskam, imajo širše vratove, večje trebuhe. Po menopavzi se pa tudi ženske zaradi različnih seveda hormonskih sprememb
tudi lahko imamo pogosteje motnje dihanja v spanju. Ali moški, ki smrčijo, imajo kakšno težavo, da poiščejo strokovno pomoč? Je to ena izmed tistih področij, ko jih žene pripeljajo? Še pogosteje pridejo zaradi tega, ker recimo prijatelji nočejo z njimi na jadrnico. Tisti je Raj zaradi prijateljev, ko zaradi žene, ki ne more zaradi spati. prijatelja. Tu smo In torej. tudi, če vam rečem, v vsej moji 30-letni karieri, zelo redko je, da se bo mož ali moški partner z smrčanjem umaknil na kavč, ponavadi gre žena spat na kavč, on pa nima težav in spi v spalnici. Ampak jaz verjamem, veste, da delamo preventivno, ne? In moj namen je, motnje spanja ali motnje dihanja v spanju so lahko začetek nekih drugih kroničnih bolezni. In pomembno je, da o tem govorimo, pomembno je, da tem ozaveščamo in da se ljudje tega zavedajo in da pridejo po pomoč, ko jim seveda lahko pomagamo. Ker ko se zgodi recimo možganska kap in potem mi retrogradno gledamo, da vemo, da so bile motnje dihanja v spanju, da bi to lahko preprečili, ja, lahko zdravimo in preprečujemo naslednjo možgansko kap. Ampak stvari so se že zgodile in če je nekdo hemiplegičen, največkrat to ostane. Tako da, mislim, tudi če bi rekla, so mlajši zdaj morda že bolj ozaveščeni in več govorijo o spanju in morda tudi prej pridejo do zdravnika. Se vam zdi, ko ste omenili mladi se, občutek je takšen, zelo zanimajo za kakovostno spanje, vedo, da je dobro spanje zlata vredno. A je to zato, ker so bolj ozaveščeni ali ker so bolj utrujeni? Jaz mislim, da so zelo ozaveščeni, imajo tudi vedno več virov na voljo, da o tem berejo, da vidijo, kakšne so lahko posledice. Tako da mislim, da je ta ozaveščenost in to se mi zdi zelo, zelo dobro. Ni pa zopet fino, da pa pridejo v nek sistem, ko so pa tako perfekcionistični, da mora biti vse po pravilih, da bodo lahko zaspali. Takrat pa nastane problem. In jaz vedno rečem, vsi imamo kdaj kakšno neprespano noč, ampak to ni konec sveta, normalno bomo funkcionirali dalje. Se pravi, ne da v tisti rutini, če nekaj zmanjka v tisti rutini, ne bo mogel zaspati. Vedno se nekako prilagajamo in iščemo neko zlato sredino, v kateri lahko dobro funkcioniramo. Ja, zelo, zelo je neprijetno, ko gre človek spat, veš, da mora spati, da te čaka velika reč in potem zaradi si govoriš, zdaj bom zaspal, evo, vsak trenutek bom zaspal. Sigurno ne bo šlo. In ne zaspiš. Ne. To je res maltretiranje. To je res težko. In dnevi po takšnih, sploh če jih je več noči, kot ste prej govorili za doječe mamice, naprimer, so zelo težke in res vodijo v nešteto drugih težav, ki se pokaže. Ja. Ne samo to, da smo sitni, to je še najmanj v bistvu. Mislim, zelo pomembno je tudi pri neki nespečnosti imeti dovolj časa in se s tako osebo pogovoriti. Recimo mi v ambulanti imamo 3/4 ure, da se pogovorimo z bolnikom za motnjami spanja, da ugotovimo tudi druge dejavnike. Ali je lahko, naredimo tudi laboratorijske preiskave, lahko je neko motnjo v delovanju ščitnice, lahko je slabokrvnost. Se pravi, da iščemo druge vzroke, da pregledamo, katera zdravila recimo ta oseba jemlje zaradi nekih kroničnih bolezni, kot je, ne vem, zdravila za alergijo, kot so recimo za revmatske bolezni, kot so recimo kakšne kemoterapije, kjer vemo, da oseba mora imati ta zdravila, ampak lahko povzroča nespečnost, da se pogovorimo, da vidimo in najdemo v bistvu najboljšo rešitev, kako bomo to premagovali. Treba imeti čas, ne pa samo predpisati recepta za neko spavalo. Ja. Amen to that. Ja. Brala sem, da so nekatera plemena spala 4 ure, se vmes zbudila, čula nekaj ur in spala 4 ure. Ali je to, kar imamo zdaj ta sistem 8-7 ur, edini pravilni, ali bi funkcionirali tudi, če
če si drugače uredimo. Zdaj, to bifazno spanje je bilo v preteklosti, ko so recimo ljudje živeli še v jamah in si tudi niso mogli privoščiti 8 ur, ker bi se lahko zgodila neka nevarnost, ne vem, plenilci, kdorkoli bi recimo prišel, neke divje živali, in zaradi tega je bilo to spanje takšno. Spanje je tudi v nekaterih recimo zelo vročih okoljih, kjer v Afriki, kjer imamo problem zelo visokih temperatur, tudi po noči, tudi zelo moteno in tudi je lahko zelo porušeno. Ampak načeloma smo ljudje vezani, kot sem rekla, na svetlobo in temo in melatonin po noči, tako da načeloma spimo po noči v eni fazi in smo budni podnevi. Ko pride do tega daljših obdobij prekinitev spanja po noči in dnevnega spanja, je ponavadi to neka patologija, recimo narkolepsija, neke druge hipersomnije in tudi to, da nekdo spi preveč, predolgo, da težko funkcionira, je lahko bolezen. Velikokrat govorimo samo o nespečnosti, seveda, ker je najpogostejša, ampak tudi druge motnje z prekomerno dnevno zaspanostjo in hkrati porušenim spanjem po noči so pogoste in je treba poiskati pomoč. Kaj bi vi svetovali najnim gledalcem, kako naj spijo, kako naj se odpravijo spat? Sigurno obstajajo neki nasveti, pa jih prosim podelite z nami. Okay. Če rečeva čist enostavno, naj umaknejo svoje telefone, pametne tablice, vsaj 1 uro pred spanjem, se pravi, tudi filtri za modro svetlobo niso v redu, absolutno telefone stran, naj ne kadijo zvečer, naj ne prejemajo marihuane za uspavanje, ker na dolgi rok ne bo pomagalo, naj se ne uspavajo z alkoholom, naj nimajo nekega močnega proteinskega obroka zvečer, naj ne telovadijo tik pred spanjem, fizična aktivnost vsaj 2 uri, recimo pred spanjem, nek lahen obrok bolj zgodaj popoldan oziroma zgodaj zvečer, naj ne pijejo tudi več tekočine zvečer, tudi uspavalni čaji nas bodo prebujali, ker nam napolnijo mehur, se pravi, tudi tekočino omejimo, naj hodijo v posteljo takrat, ko so zaspani in ne le utrujeni, naj svoje skrbi napišejo v nek dnevnik, ga pustijo v dnevni sobi in ko bodo zvečer začeli v postelji razmišljati o tem, naj si rečejo, o tem sem razmišljal, to imam tam, o tem bom razmišljal naslednji dan. Naj zjutraj vstanejo v približno isti uri tudi med vikendi, naj se zadržujejo na sončni svetlobi, naj bodo čez dan fizično aktivni, naj imajo bolj proteinske obroke zjutraj in ne zvečer in naj preveč ne razmišljajo o tem, če kdaj ne spijo dobro. Kako pa je s pitjem kave? Kdaj zadnjo kavo? Čim bolj zgodaj popoldan, kava ima zelo dolg razpolovni čas, kar pomeni, da po 5 urah imamo še polovico tistega kafeina. Tako da popoldan rajš nekofeinske kave. Zelo pa moramo biti pozorni tudi na vse druge pijače, ki so seveda z poživljajočim učinkom in ki so zelo pogoste vsaj med našimi mladostniki, ki jih redno uporabljajo. Kateri pa so znaki, ki morajo opozoriti človeka, ki ima težave s spanjem, da pride do zdravniške pomoči? Motnje dihanja v spanju vsekakor, to, da se zbujamo utrujeni, da se zbujamo bolj utrujeni kot zvečer, ko gremo spat, recimo sindrom nemirnih nog pogosto, tudi lahko motnje dihanja v spanju, to, da smo čez dan zaspani, da zaspimo kjerkoli, kadarkoli, ne le med nekim predavanjem ali pred televizijo, ampak ob neki aktivnosti. To, da imamo po noči neke motorične dogodke, kot so recimo epileptični napadi, pogosto neka kričanja, neki gibi, uriniranje po noči, vse tisto, kar ni normalno. Prav, najlepša hvala. Želim vam trdnega spanca. Hvala. Naj vam bo današnji pogovor v navdih, da spancu namenite več pozornosti. Poskrbite za mirne večere in sladko spanje. Pazite na svoje zdravje in nasvidenje prihodnjo nedeljo.